Amalgamske zalivke ali so tempirane bombe? Že enkrat sem naredil video na tole temo, poželja ogromno vprašanj in tudi iskanja odgovorov, tako da danes malo odgovarjam v seriji videov. Srebrne ali amalgamske zalivke vsebujejo 50% živega srebra, spojine, ki je znanstveno dokazano bolj strupena kot svinec, kadmi in pa arzen. Vse te tri težke kovine oziroma štiri so pač težke kovine, ja. Nekateri strokovnjaki z področja zdravstva verjamejo, da živo srebro povzroča fizične in psihološke težave ter neposredno vpliva na večino možganskih funkcij. Te vključujejo nevrodegenerativne bolezni, rojstne okvare in pa duševne motnje. In pač to je en velik problem in praktično amalgam je zmes približno 50% tekočega živega srebra. Živo srebro je hud nevrotoksin, ne pozabimo, napišite si živo srebro, težka kovina, pa kakšne probleme povzroča v telesu, autoimune bolezni večinoma izhajajo iz zastrupljenosti živega srebra. Torej, amalgam je zmes približno 50% tekočega živega srebra in pa 50% finega prahu, ki ga sestavlja različne kovine. Srebro 20-33%, kositr 12-15%, baker 3-13% in cinek 1%. Tako zmes lahko dobro obdelujemo, sama se strdi po 30 minutah in se še nekoliko razteza. Lastnosti torej dobre obdelave, nizki stroški so in zato so tudi glavni razlog, da so se v preteklosti uporabljali tile materiali. Ogromno ljudi, ki si je odstranilo amalgamske plombe, poročajo, pa v večjih primerih je bil problem temu, da se je to živo srebro ob temu, ko so se odstranjevale amalgamske plombe, ob vrtenju svedra nekako uparjale, oziroma živo srebro se je uparjalo in problem je, če ti to vdihneš v pljuča, ker gre za mikro, nano delce, ki potem povzroča ogromne težave. Na strupene sestavine amalgama, kot smo že rekli, glede na sestavo so torej amalgamske zalivke že po naravi zdravju škodljive. Kako pride živo srebro iz zalivk v telo? To bom naredil v naslednjem videu, tako da dajte poslušati.